Bomo rešili tele naloge skupaj. Najprej prva. Izračunaj razdaljo med točkama A in B, rezultat delno koreni. Zdaj, za boljšo predstavo si lahko to najprej skiciramo v koordinatnem sistemu. Točka A minus 2 nič, torej x je minus 2, y je nič. Tudi x1, y1, minus 2, n2, pa nič je tukaj. Točka B je pa 5 pa 1, se pravi 1, 2, 3, 4, 5 in 1 je tukaj. In nas zdaj zanima razdalja od točke A do točke B. Razdalja se označi z distance od A do B in uporabimo kar formulo. Koren iz x2 minus x1 na kvadrat plus y2 minus y1 na kvadrat. In zdaj vstavimo. Ta x2 pa x1, x2, y2 minus y1 je ta razdalja, x2 minus x1 je pa ta razdalja. Ne? In gremo, x2 je to, y2 je to, se pravi imamo 5 minus minus 2 je plus 2. Tako, plus y2 je pa minus 1 minus nič na kvadrat. To poračunamo. 5 plus 2 je 7 na kvadrat je 49, plus 1 je skupaj koren iz 50, ker pa piše, da rezultat delno korenimo. Zdaj, če se spomnimo, da je 50 2 krat 25, lahko kar napišemo, drugače pa številko 50 razcepimo na prafaktorje. Delimo 25, pa lahko delimo s 5, delimo 5, pa še enkrat s 5. In ker sta tukaj dve petki, že vemo, da je to 2 krat 5 krat 5. In koren iz 2 pustimo, koren iz 25 je pa 5. In je to 5 krat koren iz 2. Tako, 5 krat koren iz 2, to je naša razdalja. Izračunaj ploščino trikotnika in določi njegovo orientacijo. Zdaj, zopet si lahko na začetku to napišemo. Točka A je minus 5, 1, 2, 3, 4, minus 5 in minus 3 je nekje tukaj. Potem točka B je 3, 5. Zdaj to risanje ni obvezno. Lahko pa že iz risanja približno vemo, ali smo narisali pravilno ali ne. 3, 5. In C, 6 pa minus 4. 3, 6 je nekaj tukaj, pa minus 4 nekaj tukajle. Tako, zdaj orientacijo že iz tega vidimo, kakšna je. Oglišča si sledijo v isti smeri, kot ura teče, torej bo rotacija negativna, ampak zdaj bomo to izračunali. Označimo točke, to je prva točka, to je druga točka, to je tretja točka. In ploščina S je 1 polovica krat determinanta od x2 minus x1, x3 minus x1, y2 minus y1 in y3 minus y1. To je formula. Tem, da če bo tole v determinanti prišlo negativno, bo orientacija negativna, sicer pozitivna. Pa če bo to prišlo negativno, bomo pol dali še v bistvu še enkrat črte, to pomeni absolutna vrednost, da bo predznak pozitiven na koncu. Eto, to je 1 polovica krat. Zdaj grem pa pisati. x2 je torej 3 minus minus 5 je 3 plus 5. x3 je 6, minus minus 5 je 6 plus 5. Pa y. 5 minus minus 3 je 5 plus 3. Pa minus 4 plus 3, takole. Eto, zdaj še to poračunam. 3 plus 5 je 8, 5 plus 3 je tudi 8, 6 plus 5 je 11, minus 4 plus 3 je minus 1. In to je, zdaj bomo pa determinanto odpravili, se pravi, če imamo A, B, C, D v determinanti, je to krat to, minus to krat to. Se pravi, vedno A krat D minus B krat C.
V našem primeru to zdaj pomeni, da je to krat 8 krat minus 1 je minus 8 in minus 11 krat 8 je 88. Vidimo, da je ta vrednost res negativna, zato bomo mogli še absolutno vrednost tega izračunati in to pomeni, da je orientacija negativna. Je 1/2 krat minus 8 minus 88 je minus 96, pa v absolutni je plus 96 in 96 polovic je pa 48 in 48 je ploščina našega trikotnika. To nalogo bi lahko reševali na dva načina. Daljši način brez posebnih formul bi bil to, da vemo, da če je točka S razpolovišče daljice, da mora biti potem ta razdalja isto dolga kot ta razdalja. Kot ta razdalja in to bi pomenilo, da je distance od A do S isto kot razdalja od S do B. Potem bi mogli pa še upoštevati, da je točka S leži na funkciji, ki gre skozi A in B. To bi bilo kar nekaj enačb, zato je najlažje, da si zapomnimo, da so koordinate točke S enake. Seštejemo x1 in x2, če sta to krajišči, y1, y2, seštejemo in delimo z 2 in isto naredimo z y. Takole. In zdaj dobimo, točka S je v našem primeru, torej x1 je minus 2, x2 je 5 polovic. y1 je 4 plus 1 polovic. Torej se koordinate naše točke S. Minus 2 plus 5 je 3 polovice, 4 plus 1 je pa 5 polovic. Tako. In to so koordinate našega razpolovišča. Drug način bi bil dosti daljši, zato se je velja to formulo zapomniti. Zdaj pa množica točk. Nariši množico točk, se pravi potrebujemo koordinatni sistem. Za katere velja, da je x med minus 1 in med 2. In x piše, da je strogo večje od minus 1, torej minus 1 ni zraven, naredimo puščico, 2 pa je zraven. Zdaj tukaj iz puščice gremo v črtkano črto, ker minus 1 ni zraven, 2 pa je zraven. Takole. In to pomeni, da je naša rešitev za x tale pas. Tako. Zdaj pa naredimo še y. Za y pa piše, da mora biti manjši ali enak 1. Če je 1 tukajle, ker je manjši ali enak, naredimo to tukaj in dol. Vse, kar je dol, je y. Takole. Če me pa zanima potem, kje je oboje, je pa to takole, tukaj črta, tukaj črtkana črta in tole. Eto, in to je rešitev naše množice. Gremo peto nalogo. Dana je funkcija f od x je minus 2x minus 3, nariši njen graf. To je v bistvu dosti enostavna naloga. Tukaj vidimo, da je k enako minus 2, to je ta številka zraven x-a, in n je minus 3. Rišemo lahko na dva načina. Lahko kar s pomočjo n-ja in k-ja, se pravi n je minus 3, to je 1, 2, 3, označimo še enoto obvezno, izhodišče, in minus 3 je tukajle točka, če gremo za 1 v desno, gremo za k minus 2 dol. Prav moramo iti zdaj od tukaj še za 2 dol, takole, 1, 2 in naredimo tole črto. Tako, in to je naša funkcija.
Drug način risanja je pa s pomočjo tabele. Za x izmislimo točke, recimo -1, 0, 1 in računamo y. -2 krat -1 je 2, -3 je -1. -2 krat 0 je 0, -3 je -3, 1 krat -2 je -2, -3 je -5. No, to so v bistvu iste točke, kot smo jih že mi tukaj zarisali. Poglejte, -1, -1. To bi bilo nekje takole, ne? Potem 0 pa -3, to je tale točka, in 1 in -5 je nekje tukaj in bi zopet povezali in bi točke ležale na isti osi. Pa naprej. Dano je krajišče A -2, 3, daljice AB in njeno razpolovišče določi krajišče B. Se pravi, imamo daljico, zdaj imamo pa dano, da je tukaj le točka A, ki ima koordinate -2 in 3, tukaj je točka B, ki ima koordinate x in y, ne vemo, koliko so, in točka S, ki ima koordinate 1, -4. Zdaj, že prej smo povedali, da so koordinate točke S, ki je na razpolovišču enaka seštevek obeh, v bistvu povprečna vrednost x-ov, povprečna ali pa aritmetična sredina in y-ov isto. Pa poglejmo, kaj bi to v našem primeru pomenilo. Prva koordinata bi bila -2 plus x polovic, druga koordinata bi bila pa 3 plus y polovic. Se pravi, če to vzamemo za x1, y1, to pa x2, y2. In mi vemo, da je to 1 pa -4. Ker piše, da je to razpolovišče. In zdaj imamo v bistvu dve enačbi. Prva je, da je tole, se pravi, prva koordinata je to. Druga koordinata je pa -4. In zdaj to enačbo napišemo. Se pravi, -2 plus x polovic je 1, vse skupaj pomnožimo z 2, -2 plus x je enako, torej 2, ker se dvojke pokrajšajo, takole, tukaj pa je krat 2, in iz tega dobimo, da je x enako 2, -2 na drugo stran je plus 2, je 4. To je x, y pa 3 plus y polovic je -4, zopet pomnožimo z 2, 3 plus y je -4 krat 2 je -8, in y je -8 minus 3 je -11. Eto, in imamo koordinate točke B, prva koordinata je 4, druga je pa -11. Potem pa imamo še sedmo, ki pravi, skozi točki A in B položi premico in zapiši njeno enačbo v vseh treh oblikah. Vse tri oblike so eksplicitna, implicitna in segmentna ali odsekovna. Zdaj, najlažje bomo dobili eksplicitno, to je ta, y je k krat x plus n. Tukaj moramo določiti, koliko je k in koliko n. Najprej, kako določimo k, se spomnimo formule. y2 minus y1 vlomljeno z x2 minus x1. In vstavimo, prvo je x1, y1, druga je x2, y2. y2 je torej 0, y1 je 6, x2 je 2 in x1 je minus 2, torej minus 2 je plus 2. In dobimo minus 6/4, krajšamo z 2, je to minus 3 polovice. Potem si napišemo eksplicitno, y je torej minus 3 polovice krat x plus n. Še n moramo določiti. Določili ga bomo s pomočjo tega, da bomo vstavili koordinate x in y noter. Ker ta točka ali pa ta, vseeno, kjer vzamemo, lahko pa drugo vzamemo, bo še lažje, leži na tej gor. Torej vstavimo, namesto y vstavim nič. Je
minus 3 polovice krat 2, lahko napišem tudi 2 enini plus n, dobim nič je, dvojka se pokrajša, minus 3 plus n, dam pa minus trojko na drugo stran, pa dobim, da je n enako 3. Eto, in imam enačbo. Y je minus 3 polovice krat x plus 3. Zdaj je to zapisano v eksplicitni obliki. Implicitna oblika mora biti vse na eni strani, implicitna je ta ax plus by plus c je nič. Zato dam najprej vse na eno stran, minus 3 polovice na drugo stran je 3, polovica x lahko tudi rečemo 3x polovica, krat x enin, potem je plus y in minus 3 je nič. Ampak implicitna ne sme imeti ulonkov, zato bom pomnožila vse skupaj z 2, da se ulonkov znebimo in dobimo 3x plus 2y minus 6 je nič. Implicitna. Zdaj pa še segmentna oblika. Segmentna oblika je pa oblika x lomljeno z m plus y lomljeno z n je 1. Se pravi, moram imeti na eni strani samo številko, zato x pa y pustim na eni strani, 6 dam na drugo, ker mora biti tukaj 1, delim vse skupaj za 6, da bom dobila 1. To se pokrajša je res 1, pa tukaj se tudi krajša 1, 3, pa tukaj 1, 2. In dobim x polovic plus y tretjin je 1. In to je rešitev. Če bi dobili slučajno pri segmentni takole 2x lomljeno z 5 plus 3y lomljeno s 5 je 1, moramo še to dvojko pa to trojko dati v spodaj, zaradi tega, da nimamo številk na vrhu. Mora biti vedno x deljeno s tem. Zdaj imamo pa tukaj določen neznano koordinato točke C, da bodo točke kolinearne. Če so kolinearne, to pomeni, da je ploščina trikotnika, ki ga izračunamo po tem obrazcu, s pomočjo determinante. In ta ploščina mora biti za kolinearne točke enaka nič. In zdaj vstavimo. 1 polovica krat koordinate x2. x2 je druga točka, se pravi tole je x2, y2, to je x1, y1 in to je x3, y3. In zdaj vstavimo. x2 je 3 minus 2. x3 je pa x minus 2. y2 je minus 1, minus 5 je plus 5. In y3 je 1, minus 5 plus 5. Zdaj to zračunam. 1 polovica krat 3 minus 2 je 1, tukaj pustimo x minus 2, minus 1 plus 5 je 4, 1 plus 5 je 6 in to mora biti nič. Zdaj, kdaj je to nič? Prosto naredimo. Zračunamo. Torej imamo 1 polovica krat, oklepaj, 1 krat 6, se pravi to pomnožimo, pa odštejemo to. 1 krat 6 minus x minus 2 krat 4. Tole mora biti nič. Torej je to 1 polovica krat, 1 krat 6 je 6, minus 4x minus 8, kar je isto kot 1 polovica krat 6, odpravimo oklepaj, minus 4x plus 8, kar je pa isto kot, pomnožimo vsakega za vsakim, 1 polovica krat 6 je 3, 1 polovica krat 4x je minus 2x, še z 8 lahko bi tudi prej seštela, plus 4, kar je skupaj 7 minus 2x.
In to mora biti nič, če želimo, kot zahteva naloga, da bodo kolinearne točke. Eto, iz tega dobimo 2x nesemo na drugo stran plus 2x, delimo z 2 in dobim x je 7 polovic. Tako, x je 7 polovic. Gremo k 9. Dana je družina linearnih funkcij. F od x je 2 minus m krat x plus m plus 3. Določi m tako, da bo graf funkcije potekal skozi točko A. Zdaj, skozi točko pomeni, da je x koordinata x, minus 1, y pa 7. In ta f od x lahko zamenjamo z y, ne? Ker to je isto. Zdaj samo stavimo, za y stavim 7. 2 minus m, x je pa minus 1. Plus minus 1 plus 3. Samo ustavili smo za x tole vrednost minus 1 in za y vrednost 7. Tako, tukaj imamo tole, tukaj pa tako. Eto, aha, tukaj sem se pa, zmotila. Seveda namesto m pustimo m. To ni x, tako. Zdaj pa to rešimo, odpravimo oklepaje, 2 krat minus 1 je minus 2, minus m krat minus 1 je plus m, pa še en m, pa plus 3. Ta 2m seštejemo, je 2m, številke pa kar na drugo stran damo, minus 2 na drugi strani je plus 2, pa 3 na drugo strani je minus 3. In iz tega dobimo, 7 plus 2 je 9, minus 3 je 6, je 2m, delimo z 2 in dobimo, da je m enako 3. In to iščemo.